knjižica je namenjena razvijanju in ali utrjevanju tehnike branja z velikimi tiskanimi črkami. Otrok napreduje v branju postopno in sistematično. Spoznava črke, bere zloge, potem besede, nato povedi oziroma krajše besedilo. Učenje tehnike branja s pomočjo knjižice temelji na zlogovalni metodi. Hitrejše in lažje učenje branja omogočajo obarvani zlogi. Ob pomoči nazornih in zelo prikupnih ilustracij Jake Vukotiča otrok spontano razvija besedišče ter tehniko branja in branje z razumevanjem. Ponujeni emotikoni spodbujajo otroka k samorefleksiji bralne zmožnosti in k načrtovanju kratkoročnih bralnih ciljev. Knjižica ima dva dela, ki sta si vsebinsko zelo podobna. V prvem delu je vsebina napisana z velikimi tiskanimi črkami, v drugem pa ista vsebina z malimi tiskanimi črkami. Knjižica torej omogoča tudi individualizacijo. Tisti, ki velike tiskane črke že pozna in jih bere, lahko spontano in sproščeno osvaja male tiskane črke in tehniko branja s temi črkami. Branje lahko prehiteva pisanje. Otrok, ki si želi novih izzivov, lahko napreduje v branju, čeprav se vseh velikih in malih črk še ni učil.